V Sloveniji je v oskrbo s pitno vodo vključenih približno 90% vseh prebivalcev. Ampak takšne sreče nimajo povsod po svetu. Zato moramo to ceniti, biti skrbni in preudarni, da ohranimo in zavarujemo to naravno bogastvo, ki ga imamo. Zato skupaj s Kajakaško zvezo Slovenije organiziramo akcijo Voda za vedno, s katero osveščamo in varujemo naravno bogastvo in čistost slovenskih rek, da ohranimo pitno, čisto vodo in rečne ekosisteme. Vsak od nas lahko z majhnimi dejanji, kot so pitje vode iz pipe, vrčevanje z vodo pri vsakodnevnih opravkih in ohranjanje čiste narave, pripomore lepši prihodnosti za vse nas. Pridružite se nam in s konkretnimi dejanji zavarujmo prihodnost.